Testira mikrofon. Dobrodošli v izgradnji kombija part 2. V part 1 sem ga razkazal, zdaj pa del 2, tako da zdaj pa gremo ugibati, kaj vmes kaj delo. Dobrodošli na video. Ja, danes bom dal tele panele po moje dol in zato moram da to dol in zato moram mogoče še to dati stran, tako da imamo veliko postopkov danes. In bomo skupaj ugibali, kaj bomo delali. Ne, to je fora tega, to je DIY, sproti se učimo in treniramo. Like, naročite se, če vam bo všeč ta serija, super ste prvega dela, sploh še objavil nisem, danes sem ga posnela, tako da danes ga bom objavil, ampak še ne vem, je bilo dobro, ne? Ali imam še kariero ali ne, ampak dejmo. Tukaj imam urodja. Čakaj, bom zdaj začel, vse sam ne vem. Čakaj, najprej bi rad tele, da vidiš tale klele. Na ti vidiš. Je, bom dal ljučko, a vidiš, tele pante moramo dati ven, kar kol se temu kle reče. Dan. Bejeza se za to eno urodje uporablja, ki ga jaz ne vem, nimam. In bomo tako, pa zakvaj ta tako širok? A nimam enega, ki je tanjši. Imam urodje, to je fajn. O, jaz vem kvade, ja, sej sam MacGyver, ega, to je življenje. Ok, to imamo. Tega imamo, zdaj daš pa še enega, ot. Jaz nisem desničar. In zdaj nač ne narediš, ne sedi. A boš paril, a boš. Super. Aha. V prve je šlo ste videli. Nekaj, če jaz to zažgem. So, tak, krokodilke, veš, kaj je bolj kaj krokodilček. Ej! To pa ja. Evo, sem še enih. E, 200. Še ne, 200. Živjo kamera, še ne 200. A, si kjer gre, ja sem te pante. O, super, vse mi imamo to. O, drug pogled. Okej. Okay. Najprej les La bruha. Zaščitimo z impregnacijskim premazom. Tako je, ne smemo lesa impregnirati. Ona snima mene, kaj jaz njo snimam. Kje je kleše? Kam sem videl? Ama kdo les, ki gleda ta video? Zaston les. Jaz drugega ne kupujem, sam če je zaston. Gurenc. Gurenc. A to kje vid? To je pa odletel. Pazi, nevarno. Ta les bom... to je pa ono odzad. Ta les bomo probali še malo uporabiti, ali pa tudi bomo videli, kako bo. Ga lahko obnovimo, ali pa ne. Če ni prepojen s kemikalijami. Jas! Si bom dal blazince, da bodo kolena ne bolela. On se ne da. Ok, vse te sponke so ven, zdaj pa treba to kišto dati prej, pa še ta del kle, ki je bil zagasilen aparat. Veselo na divo. Pa kle le en šrauf, ki ne gre ven. Ok, tako zabavni deli šraufi, ja? Saj huj narjen, kaj cel kombi skrati smo. Aha. Yes. Šrauf se vrti. Da, tudi vrti. Da, se tudi. Da, še tega. Elektrika, prijatelj, elektrika! Da, za pestje ne boli. Sem še tale. To bi pomagal. Znači, no, treba vrtati, jes. Boa, fitness. Zdaj, zakon je na YouTube-u, to lahko cel dan eno stvar delajo. Tako vse gre hitro, bo pa en bijak. Jes! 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 Kaj ne ste, še en od mater, to bo zarjavel odnotr. Misija opravljena. To sam. Ni, to ni nas. To je fake. Se zdaj pa je 20 let stari šrauf. Evo ga!
Bolj kot ne je tole les. Sam tudi malo. Ja. Malo je, je tam od zadi. Ja. Po moje je tam hodo. Tele od zadi vidimo. Imamo vidu. Ok. Še kle imamo izolacijo, ker peno so dali. Dobar je. Rigače bo v redu. Kar jaz vidim večino samo stran. Vse smo odstranili. Še tole. Večina je klele v mazanije. Mogoče je malo arje, ampak ni slabo. Ej, za 2002 je kar super. Klele od zadi je tudi samo sran zelo, tako da ne vem, kako bom to kle spucil. Oj, oli to. To bomo... Bo to spuca, stari. Kažite na svetu v komentarje, ko to spucaš, to je bom jaz skoraj redno objavljal, tako da danes sem ta prvi video posnel, ko te vi danes gledal, ko sem kupil ga, tako da ta bo pa že naslednji dan po moje, mi sam trpamo zdaj ven videe. Ali pa tam nekaj, ne vem koliko pogost, bom probil zelo pogost. To pa je klele malo varice, lej, lej. Vidiš klele? Neki bomo že, ni hude, tako res, ne, dobre. Pa to klej večina, res samo umazan to. Malo je, ali, ampak večina res v stranke, čudno les, ne vem. Saj po moje je tako, nam zdaj rekel, da sem zelo pameten, ampak ja. In pa še s to malo počakal, grem jaz zdaj naokoli in okoli, pol magar to dol, da ne, da bomo po vrst, až dajte v to ta črno dol, pa pa še le to. Ja. Ne, o, moj kolen, rabam ščit, lej, lej to. Kolena, kaj dela, pa lej ti miš, To je fajn, je to ena velika igračka, stari, to je no, sam še bager rabam, ali je, pa bom jaz srečen. Bager, pa traktor. Sedaj smo na drugi strani kombija in moram čist isto, kaj prej narez. Ta gasil sem dal že dol in nisem posnel, ker sem slab youtuber. Pa Kljukca je tudi pomagala, da ga drži. Varnost. E pa samo molimo, da ta levijak, ne, je bil prej problem, zdaj. Ja, kva je to? Vede 40, prosim. E, bomo to pustili, da naredi svoje. Ah, drugi so pa preprost. The fuck. Ej, se bova te tudi nove, a ne? Na mesto vse strano. Ja. Se tega nova nač, edin to mogoče. Ma, to ne gre, prav, prav. Te kovine itak ne rabijo, tako da mi je ni žal ničet. Ne, nismo še. Ne, se to je stres pa tako, ampak je tak zabaven stres. To zdaj nisem nič naredil. Je zraven VD50, ker 40 kaj premal. Zdaj imam te mehanične fore, veš. Ja, ti pa klud 17, ha, kaj. Ja, tu je za tovor prveza, taj. Ta, tu je še ladje ob enem. Vem, da to ni kle, ki je izoliran pa to glih, sam ta les ranje, ampak ko delaš noter, pa tako kar se ogreje. Ja, za zimo ga treba res fajn izolirati, ja. Zelo fajn. Pa, dojno. Pa, kako je to možno? Zdaj je pa že vroče. Ta kanal se je spremenil v mehanični DIY kanal. Aha, pa ga imamo. Zdaj sem se počul tukaj doktor Madonna, tako kaj se zobe vam pula. Delaš na kombiju, vidiš, smeti, ne, magnetak, evo, lej sem, hop, pa se, magnetak v glavnem. Je pa malo temno, kle, moram kakšne boljše lučke kupiti, zdaj enkrat imam sam eno to, kle. Pa predvidevam, da bom večkrat, ko po noč delal, zvečer, ko bo temno, tako da res moram malo huj lučke kupiti. Čakam na sponzorje. Neč vam sam kupil. Sponzori. Ja, se v bistvu bilo. Ha? A ja, še en šrav, ki jezus. Je dobro vreme za kombi, ker dež pada, kaj prav naredi bolj cozy, prijetno, ne vem. Dež pa sneg v kombiju, po mojih, pol dobra stvar. V letje to bo pa štala. Šrav, fuck. Ha, šrav. Vsak pa mora biti klečno, šrav. Ja. Ja, vole. Čak mo, začnem popo. Ja. Zdaj bi pašli. A se mene sploh še kaj vidi? Okej. O ja, tole je pa rja. Ja, tola pa ni fajn. Ne, to je pa rja.
dobre. Oj, oj. Ja, ja. Ah, in tako čez prideš, no to moramo pospraviti, fajn. 5-5 ura sem se čas spremenil, pa še daš pada, tako da je kar tam noja. Okej, to vse sem dal dol, tam vse sem dal dol, sem kle na konc. Ne morem dal dol, zato ker je ta del na poto, ta del. Moram pa, pardon, ta del moram pa zbor mašino zvrtati, ker tele je treba zvrtati ven ali nekaj tazga, tako da, ja. Pa je pa še ta stena v mesto, bomo pa še nekaj cajta pustili, bomo je pa to odhočem dol vzeti, da lahko to saj malo pospravim, mater je grdo. Dobrodošli v moji Batman jami. Okej, okay, jaz upam, da vsaj malo vidite in spet jaz to prvič delam, ankoli še nisem in bomo videli. Bor mašina. To pa v desno, pa da vidimo, se pravi. Ok, pa kolikor jaz vem še eno stvar, a ni VD40 tu dobro za to? Dajmo ga čist malo. Itak tega lesa nam uporabil, pa tako, ok. Ok, po moje rabe, to je zih vroče, ja. Aha, vi kaj vidite sploh? Po moje rabe malo večga tegale. Tegale, nastavk, to sveder. Sveder, ne? Se to je ta pravi nastavk, upajmo. Aj, gremo še enkrat. Dajmo še malo vedi 40 nam je skaj zakuril kle noter, ne? Jaz si ne žal upam. Tam da malo manj, ne vem. Ne. To je to. Zaprav ta nastavk je super zato. Yes. Yes. Me veseli, ka dela plan. Moj bog, ja. To dela. Popravit sem malo živčen, ka tole delam. Tako da tele mejhne zmage so neki najboljšega. Ka sam pove, okej, okay, nisi tako slab. Maš to. Okej, okay, očitno moram najprej s ta malim, pa ste velikim. A ne? Hello. Hello. Ježen kle majšter, če jih hudovmo popravil. A ne? A zdaj sem... Aha. Se prav najprej ta manjš, pa pa ta več, fajn. Okej, okay. Da grem jaz zdaj vrtat. Še tele gor imamo enega. Okej, okay. Ajde vidimo, če li ta prva plata bo. Evo ga. Eno imamo. A tu so sam dilce. En kos, pa je pa tu se cel. Tam še tale eden, pa pa je to cel, kaj je bilo ukrivljen, meni se zdi pa. Superce. Delamo pozno v noč, ura še 6 ni. Zdaj pa lahko naprej delat, ker dela osvobodi človek. A je ročna zategnena, kle? Ja, sej bilo dobro, samo je bilo še za... Evo, še ena. Zdaj pa še tole, kaj največja, sam ta itak nima tako velik, tako da. Kot stari, to v enem dnevu mi je cel kombi naredil, ne? Vidaš to poriniš, pa boš druge strani dol padel, sam bomo pol to, kaj bomo dosegali. Jaz vrtam ali. Živjo, dan dve predelave, včer sem v 6:30 končal, ker je bilo tako temno, da premalo sem videl. Sej bi delo dal, ampak samo premalo videl, luči rabimo kupati, ampak. Dan dve, živjo, danes imamo svetlobo in je jutro. Ura je že skoraj 11, do zdaj sem sam tole zeditu, pa na odpad sem že pelil, vse sem pelil, kar sem naredil, vse tele, pa una kletka, pa te stvari, razen teh kotnih nisem, kaj vidiš, pa še, da daš gor stvari, ne? Ok, danes je najprej v planu, da dam tole ploščo dol. Banana, brez krčev. Ha, imajo mazane roke, si ima olje na banani, to je zdrav. Tako jo bom dal, da bo skos tam. A, daš je nazaj, perfektno, spet bom mogel vsa vrata zapreti, da mi ne gre vsa voda na to kombi. Fajn, fajn, zabavno, temno, fajn. Jej! Taj ima gume zimske, malo placa zdaj. Jaz imam zdaj dve bor mašine, no to bom kmalo vrnil, to mi je moj očka posodil, hvala lepa in je malo boljša, to sem si pa kupil, ne, kukaj pa 32 evrov, mi jo bomo do konca znucat. Sem hotel sem pokazati, dobra, slaba. Slište razliko, je, ta je prav bolj, ampak dober. Zdaj ne vem kle, ampak po moje, ki sem imel malo odprce voda nabrala, sam meni se zdi, da malo puša, tako da to gumo bom definitivno mogel zamenjati, kar ni tako težko.
Opala. Ampak ja, ne smemo imeti do puša. Zdaj ful ne vem, je to večino tega, ki so bila vrata odprta ali kuku, ampak bomo videli, kaj bo pol kle vzpod. Dva svidra, klej štir pa petka, ne vem, te dva ta največja uporabljam, če vam kaj pove. Ej, sprobaš, jaz tudi nisem vedel, pa sprobaš, pa bom kaj deva. Daj grem, jaz moram iti pod kombijarjo drgan, mokro je skoč. Aj, pa probimo to CMI firmo, v obiju sem kupil, tako da sam eno baterijo kupil, geni. Soden dan, yes. Dobro, to gumo bom jaz še ta teden zamenil, ker tole ni dobro. Ok, po moje, ne, vidiš? Tlele je taka vdratina, ma, čist malo, neki se po moji not zabil in je ta vrata tudi mičkeno naprej premaknil. Vidiš kak tlele? Ne, se vidite svetlobo, kje je, na? Evo, zdaj točen vidite, kje pušča. Ha, vidiš, če dam pa malo, gledaj, če dam ven se bolj vid. Sem po moji, ne, ma, je to sem, ne vem. Ok, dobrodašli nazaj, pol ure kasnej, jaz še danes nič pametnega nisem naredil, razen to, da sem zdaj le un aluminijo stelotep sem vzel, pa sem ga odul zuni samo gor na lepo, to da definitivno ne gre nič vode noter, saj to se mi zdi, no. Ja, ker tudi one svetlobe ne vidim, tako da v redu, začasna sam teh vrat ne smem odpirati, dok ne upravimo tega, v redu, v redu. Grem jaz zdaj vrtati, to smo rešali za neki cajta in... Okej, sam na silen je treba biti. O, jebe. Jaz to pajk. Ja, to je pajkec. Ne vem kako, ampak le odzad imamo jesensko listje. Halo, lej, tam je kar listje posod. Ja, cool, pa še... Ja, fajn. To bo prah dvignil. Kar zapihal. No, če je bilo kaj kemikalij, so zdaj povsod. No, zdaj bom dal pa lahko tule dol. Še ena panela dol. To pa bo že njih 200 tehle sponk, ki sem jih dovel. Sedaj? A to bo muha! Pa dajmo. To vse njih je ukrivljen. Wow, tle tako zgleda. Tle le imaš tale zajla. Se mi zdi, da je iz odklen. Aha, stvari. Ideš tle noter, to bom spucil, pa pa to po moje zuno na filu, z izolacijo meni nekaj tazga pa. Ja. Sam še uno dvoje imam, pa so pa vse te črne od spodi dol, pa pa to. O moj bog, to je pa velik vrtanja. Ok, zdaj pa treba templec nares. Jej. Kako je že 12 ura, no sem še nisem naredil skoraj. No neki sem, no. Lepo zdrav, jaz se topim, švicam kaj konj. Fajn, paneli so dol, tako da vse, kar je bilo tega črnega, smo dal dol, jej, in... Ja, na vstranje, drugač pa nač tazga po moje. Mičkeno rje klele, pa klele si mi to, to ni nač taz vsej. Ja, nač ne, to bo to za današnjo epizodo, po moje da je dost dolga. Naslednjo epizodo bomo dal pa še tele lesene obstranske panele, dol pa podan bomo pogledali, kako je, če je kaj rje, če je za prežvet, bomo videli, tako da joj napeto bo. Hvala lepa ste gledali ta video, upam da ste uživali, like, naročite se malo podpore, mi zelo zelo pomaga, YouTube algoritem, kdo bi vedel, hvala ste gledali video in se vidimo drugič, čau bav.